je preden so prišli v Ameriko in se preimenovali v Presley, je bila Presler. Jaz sem pa Pestner, ker naši cigani oziroma Sinti, iz katerih pa jaz izhajam, ne? Ja. Si duhoven? Sem. Verjameš v kvantno fiziko? Ja, sigurno. To me je tudi pripeljalo do ene teme, o kateri bi rad tudi s tabo spregovoril. Je samo njen stih, ko te vidim, se odpre svet barvit, življenje zaživi. Je človek, ki je dal popevkam dušo, gospelu srce in Sloveniji pesem. Svojo vsestranskostjo, izjemnim vokalom in globokim spoštovanjem do glasbene tradicije in novih generacij je pustil neizbrisen pečat na slovenski in širši glasbeni sceni. Je pravi mojster različnih glasbenih stilov in ni samo pevec, ampak tudi skladatelj, aranžer, producent in kulturni ambasador z bogato diskografijo in prejemnik številnih priznanj. Je legenda, ki si zasluži velik poklon. Se njegova kariera traja že skoraj 60 let. In v tem času je, verjeli ali ne, sodeloval pri več kot 5000 skladbah in več kot 10.000-krat stal na glasbenih odrih, tudi ob boku svetovno znanih imen. Vabim vas v družbo Ota Pestnerja in dobrodošli v Green Roomu. Lepo pozdravljen, Oto, živjo, zelo sem vesela, da si prišel. Jaz tudi. Tvoje pesmi so zaznamovale generacije. In ko sem malo pregledovala, kaj vse si ustvaril v svoji dolgi karieri, sem rekla, nekdo bi potreboval 3 življenja, da bi te dohitel. Pa me zanima, kaj je uspeh za to, ta tvoja neizmerna ustvarjalnost, kako ti je to uspelo, kako ti uspeva? Ja, niti sam izhajam iz tega, da jaz rad delam to, kar delam. In ko sem se že začel spopadati z različnimi stili, kar ni prišlo kar tako načrtovano, ampak zelo spontano, pa sem ugotovil, da mi določene stvari so všeč in sem jih začel negovati. Zato je tudi prišlo do tega, da sem razen tega, da sem v solo verziji bil od popevkarja do, ne vem, šansonjerja, karkoli že hočeš, ne. Ko se je pojavil vzporedno tudi gospel, se mi je zdelo, da je tudi to ena prava stvar, ki jo imam rad. Potem so se pojavila nova mlada imena, za katere sem začel tudi pisati. In potem srečanje z narodno zabavno ekipo, Alpski kvintet, ki je v bistvu v tem času resnično najbolj kvalitetna ekipa te zvrsti sploh v svetovnem merilu. In zdaj se potem začenja to, kar skupaj seštevati in dobiš kar veliko stvari že, ki jih moraš podelati, ne. A se zavedaš, koliko si v bistvu že ustvaril? Ja, malo se že zavedam, ne, sam, da pa zdaj iz tega delu en cirkus, pa joj, to sem pa toliko veliko naredil, dajte mi še eno nagrado, pa grem pa domov, ne. Do tega mi pa ni. Nazadnje smo vas slišali na melodijah Morja in sonca, prečudovito balado si imel, ko bi znal. Tako mi je všeč, soncu bi narisal tvoj obraz, vso svetlobo bi prelil najin čas. Miša Čermak, ne? Ja. Malo je zmanjkalo, žal mi je, res sem bila prepričana, da bo to zmagovalna skladba. Kako si doživel letošnje melodije? Lepo, pa vroče. Ja. Vsa ta ekipa teh mlajših izvajalcev, ko so bili letos tam, so bili izredno super ekipa, po taki, bi rekel, prijateljski in spoštovalni liniji in smo tako lepo skupaj premagovali to vročino, ki nas je tepla 2 dni tam, en dan je bilo celo 40 stopinj. Ja, in potem pa smo se vsi zatekli v tisti center, ne, ki je tudi press center, pa radijske postaje so imele tam svoje kotičke in tam je bila klima in tam je bila kavica in je bila voda in pa smo se, dokler nismo rabili iti na oder ali pa na vaje, smo bili vsi kar tam in smo si tudi vice pravili in vse živo in karkoli, samo da smo ta čas premostili in bilo je luštno, ker smo bili vsi zelo neobremenjeni. To je meni bilo najbolj všeč. Kako pa recimo sam doživljaš ta festival, koliko se je spremenil v vseh teh letih? 4-krat si v bistvu zmagal, ne 2-krat kot avtor. Ja. Se je kaj dosti spremenilo? Ja, tehnično gledano veliko, ne, ker tehnologija itak je šla
iz analogne v digitalno, potem po glasbenem delu seveda se je to začenjalo z živim orkestrom, ki je bilo kar nekaj časa od leta 78 naprej. Vmes se je pelo na matrice, no zdaj nenazadnje na koncu je pa več že kot 10 let spet živ band, ne, ki ga vodi Tomi Purič in je tudi letos bilo tako. Tako da je sproščeno, ne, če ti live poješ z live bandom, je to res fino, ne. Veliko bolj si sproščen, tehnološko oziroma tehnično izvedeno je pa to sigurno na svetovnem nivoju zdaj, kajti tehnika je vrhunska in tudi mojstri so kar dobri, tako da nimam kaj reči. To so nekako te spremembe, je pa ta nostalgičen prizvok še vedno prisoten, ko rečejo, včasih so rekli, bila je zlata slovenska popevka, zdaj drugač, zdaj bojo rekli, bila je zlata doba MMS-a, zdaj pa drugač, ne. Ja, stvar je pa v tem. Jaz mislim, da ne glede na obdobje, v katerem smo, ena lepa melodija z dobrim tekstom vedno vžge, vedno pride do srca, pa ne glede, ali je opremljena z zelo starinskim zvokom ali pa z najbolj modernim. In tudi ta primer moj letošnji je tak, ne. Sej ni tehnično bilo neka vrhunskost ali pa nekaj dovršenega do konca, ampak bilo je pošteno izvedeno s tistimi sredstvi, ki jih danes imamo na razpolago. Če bi ta ista pesem bila leta 78 z živim orkestrom, bi ravno tako se je isto zgodilo, kot se je zdaj. Pa nisi bil nič razočaran, da je malo Niti slučajno zmanjkalo, ne. Ker jaz sem rekel, ko sem to pesem dobil šele, nisem vedel, za kaj gre, mi je Patrik rekel, nekaj imam zate, če ti bo všeč, pa mi je poslal osnutek, pa sem rekel, ja, jaz bi pa to posnel, ne. Ja, prav, sem to gre na festival. A ja, na popevko gre? Ne, prav, festivala popevke pa letos ni. Ja, kam pa pol? Na MMS. Aha, sem rekel, no in tako je. Tako sem zvedel, da je to festivalska pesem, da je že bila naročena na nek način in da se je šlo za specialno nagrado za Mišo Čermak. Pa sem rekel, če vse to skupaj seštejem, je pa to en lep poklon njej in dajmo to narediti, ne. In potem smo se lotili snemanja studijskega vsega tega, da smo dobili posnetek in to je to. Mnogi ne vejo, da si prav ti avtor skladbe Vrniva se na najino obalo v izvedbi Helene Blagne in Ace Junkarja. Zmagovalna skladba leta 89 je bila. Res je, ja. A si kdaj s Heleno zapel? Drugač, konkretno te pesmi ne, sem pa z njo posnel celo en duet. Leta 2000 je šel na plošči Post Millennium, je pa to ena cover verzija ene uspešnice od Tereze Kesovje, ki jo je svoja leta pela. Tako da sva midva naredila slovensko verzijo in to je resnično duet, ki se ga da slišati in je zelo lepo uspel takrat. Drugač pa Heleno poznam že od njenih začetkov, ki je še delala z Bertijem Rodoškem, prvi posnetki njeni takrat. In pol so privedli spontano tudi do tega, da sem pripravil to skladbo za njih dva. In je bil hec o tem, se spomnim tistega večera, ko je bil festival. Jaz sem bil doma, sem rekel, bom gledal po televiziji, pa vidim, na prva točka sta že, kar ona dva, sem rekel, tole pa ne kaže dobro, ne, sem rekel, bom pogledal, smo pa pogledali, pa prešaltali na nek drug kanal. In pol, ko mine slabi 2 uri, ne, zazvoni telefon, ko pa zdaj kliče, sem rekel, čakaj, malo poznje. Bom se dvignem in se zadere glas noter, zmagali smo, ne je bil nace, ne. In mi je s tem sporočil, da je stvar uspela. No, sem rekel, lepo, čestitke obema. Ta skladba je res in taka. ta je postala kar zimzelena tudi na nek res način. zimzelena je čist. No, to leto bo pa pri vas v znamenju Las Vegasa, lahko Res tako je? rečeva. Ja, lahko. Štartali ste z eno veliko turnejo, predstavo, stand-up, spektakel, 18 predstav po Sloveniji, 400 so že za vami. Že, ja. Videli vas bomo v okviru festivala Ljubljana, tudi v Križankah 1. septembra. Ljudno vabljeni vsi in v Ja. čim večjem številu. Izvolite. Menda je krasen, obujate zlato obdobje, seveda ameriške zabavne scene, interpretirate znane glasbenike, glasbene legende, Elvis Presley, Frank Sinatra, Ray Charles in tako naprej.
Uroš Perić, Tina Gorenjak, Omar Naber, ne? Vi Ja. štirje ste glavni. Ja. Povejte mi, kako doživljate to predstavo? To je ena velika pozitivna zabava. Mi komaj čakamo, da se dobimo takole, ko je nek koncert pred durmi, ne. Pripravili smo si nek scenarij, ki zdaj kar štima, ampak tukaj je velika improvizacija in to mora biti, ker domislice pa vse to zorijo sproti. Torej Uroš je velik majster ravno za take dotipe in se jih spomni na 1, 2, 3. Ravno to sem slišala, da nobena predstava ni enaka drugi, ker je vedno nekaj novega pred Torej vama, po ne. glasbeni plati že, ne, ampak po govorni pa po tem, kar se vmes dogaja, pa tudi slučajno ne. Celo Tina pri svojem stand-upu vedno kaj novega dodaja, pa kaj odvzame, od ene do druge predstave. In imamo se res luštno na odru tisto uro pa 40 minut. Je pa to muzika, ki jo sicer vsak pošten izvajalec ima v svojem repertoarju kar tako, če poje nekje drugje, kjer je potrebno, da poleg svojih uspešnic zapoje še kaj drugega, in to je ta zlata doba ameriške pop glasbe oziroma take, bi rekel, večno zelene. Zdaj imamo tle tudi jazzovske standarde, imamo blues, imamo karkoli, tudi gospela se dotaknemo, sigurno tudi to pride vmes. Uroš je izreden interpret Ray Charlesa, to že vemo, ampak je le Uroš Perić in vedno po malem že dodaja v svoj repertoar tudi kaj drugega. Izreden pianist, odličen band imamo. Omar se na nekak svoj način tudi vrača s tem nazaj med nas, s tisto muziko, ki jo mogoče ne poje prav velikokrat, kajti njegov stil glasbe je vseeno malo drugačen. Potem imamo pa tle še enega zanimivega možakarja, ki ga je vredno omeniti, namreč Tone Povše se nam je pa pridružil kot glasbenik, ki igra na Hammond orgle. In te Hammond orgle so čisto ta prave, tip se imenuje B3 in to so orgle, katere so izdelovali že večkrat 100 let nazaj tudi, ne. In imajo res značilen zvok, ki ga moraš poslušati v živo, in ima ob inštrumentu zraven še 2 veliki škatli, ki se jim pravi lezli, in ta skupaj ustvarja tisti poseben značilen zvok. Baje, da sta bila Hammond pa Leslie 2 možakarja, ki sta vse to spravila skupaj. In sta se blazen kregala nekaj časa, kako bi to vse skupaj zvenelo. En je hotel tako, drugi je hotel tako, na koncu sta se pa najdla, ne. Je pa zanimivo pri Tone pa tudi to, da ne samo, da z nami igra, ampak ima celo v Dolah pri Litiji, kjer je doma, eno hišo, ki jo je spremenil v muzej klaviatur. V tem muzeju je moč videti tako imenovane Hammond orgle, več tipov, ne samo te, ki jih ima na koncertu. Ima klavirje, tudi Steinway klavir, potem so tele vintage synthesizerji, ki jih zdaj skoraj več nihče ne izdeluje, ne. Recimo ima originalen Mellotron, ki ga je McCartney pa Lennon sta ga uporabljala pri Strawberry Fields Forever, takrat leta 67. Ampak to ni samo na ogled, na to se lahko tudi igra in vse funkcionira, kajti on to stalno servisira, da se kaj ne bi slučajno pokvarilo in tako, in je imel že tudi ponudnike za najetje določenih inštrumentov v studijih, ki so hoteli imeti kakšen vintage zvok, in on je zdaj edini pri nas, ki jim to lahko nudi. Je pa sam tudi odličen pianist, ker je veliko preigral po tujini, ampak se je nekako srcem bolj odločil, da mu je glavni inštrument pa le Hammond orgle. Zanimivo, res. Ti interpretiraš v glavnem Elvisove skladbe. Ne samo, nekaj je od tega, od Elvisa, potem imam tudi od Franka, pa imam od Louisa Armstronga, tega zelo rad nekako interpretiram po svoje. Včasih kaj še dodamo tudi glasbeno, ki nam pride na mogoče pa bi bilo dobro vklopiti v sam program, in kaj dodamo tudi. Tako da teh izvajalcev je kar nekaj, no. Seveda vsak si pa izbere tisto, kar ima tudi sam osebno najraje od teh ljudi, a ne. Pri meni je le tako, dobro, Elvis je pri meni neka sostalnica, ker preden se je začel trip letos, smo imeli pa po mojem tudi 14 ali 15 koncertov je bilo posvečeno Elvisovemu 90. rojstnemu dnevu. Od kod ta fascinacija z Elvisom? Ta fascinacija je
malo mistično na nek način. Midva sva oba kozoroga, oba sva rojena v januarju, 4. 8. tako, ja. Pol so mi enkrat postregli z neko teorijo zarote, pa ni to teorija zarote, sam kot štos, da je baje njegov rod izhaja iz severa, tam neka pa vem, Holandija, ne vem, tam čist gor sever, in da ta veja njegova je, preden so prišli v Ameriko in se preimenovali v Presley, je bila Presler. Jaz sem pa Pestner, ker naši cigani oziroma Sinti, iz katerih pa jaz izhajam, ne, so pa ravno tako imajo korenine tam gor više. Zanimivo. Zdaj pa Bog si ga vedi, kaj pa celi te stvari zares, ne. Tako da meni je bil to kot en tako veliko spodbudo in mi je laskal sigurno, da je mogoče pa kakšna iskrica, kakšne sorodnosti pa ipak v vseh zadevah, nikoli ne veš. Tudi on ni bil ravno svetle polti, ne, Elvis, ni bil kar malo bolj tako napol, ne. Ja, res je bil malo temnejši, ja. No in seveda se te taka stvar še pol z večjim veseljem prime, začneš te stvari še bolj delati in tako. In meni je bilo prav fino narediti ta album, takrat 2002 je bilo, potem smo pa še tisti poskus naredili, da sem z njim naredil duet, je tudi na tem CD-ju, ne. Seveda smo določeno založbo iz Evrope, ki njega zastopa, naprosili za dovoljenje in so nam ga dali. Tako da je potem to bilo čisto pravno urejeno in je ta posnetek tudi ugledal luč na tem CD-ju. Krasno. Če greva na predstavo Trip to Las Vegas, a je kakšna skladbica, ki jo pa tako najraje interpretirate? Ja, če govoriš za vse skupaj, je Bodi si od Elvisa ali od Ja, ne, bi rekel, da je ena od Elvisa, ki jo vsi trije zapojemo, Always on my mind. Lepa balada, no. In tam je tudi meni osebno všeč. Imam pa rad ta njegov gospelski način izvajanja, ki je bil res vrhunski. Recimo Crying in the Chapel imamo tudi noter, pa še kaj se najde. Same hite. Ja. Oto, kaj te vodi pri ustvarjanju? Je to čustvo, sporočilo ali tehnika? Najprej čustvo, potem sporočilo, tehnika pride na konec. Mora biti pa vse troje, ne, bi rekel, na nek način prisotno. Je pa zavisi spet od momenta, ali sem dobil za nalogo že narejeno besedilo, pa po tistem naredim glasbo, ali naredim glasbo jaz prej, pa nekoga naprosim, da mi naredi besedilo, ali ga naredim včasih tudi sam. Res je raznoliko, tle ni pravila. In kakor začutiš pol, da se je stvar usedla, ne glede na to, kako si začel z njo, se mi zdi, da je pol to pravi pristop, da stvar pol do konca gre ven, ne. A je med tvojimi številnimi skladbami tudi kakšna, ki se jo nikoli ne naveličaš, ki si jo mogoče tudi največkrat zapoješ? Je. Katera? Mati bodiva prijatelja. To je meni tak sinonim, ena zbirka vsega odličnega v enem štosu. Tekst, glasba, aranžma in tako naprej. In tu je tisto, kar mojstri naredijo mojstrsko, ne. A je tudi tisto občutek, da si z določeno skladbo povedal vse? Ne, nikoli ne poveš vsega. Ker moraš vedno imeti v glavi in v rezervi nekaj, kar bi še ljudem rad kasneje povedal. In sigurno se pol to nadaljuje v kakšni novi skladbi, v kakšnem drugem kontekstu. Vedno je kaj še zapovedati. A ti gre kakšna skladba tudi tako najhitreje iz glave? A misliš, da se jo naveličam pa to? Ja, sigurno, da gre. Zdaj, ne moram omenjati, katera je to, ampak v življenju prepoješ ogromno enega materiala, ne. Prej si rekla, katera je tista, ki te skozi preganja, recimo, da je to Mati bodiva prijatelja, ne. Potem pa greš, zapoješ eno, rečeš, vse je bilo v redu, ampak jo rajš ne bi, ne, bom kaj drugega. Ja. To se zgodi. Si mojster, kot si že rekel, različnih stilov, jazz, gospel, spiritual. S katerim žanrom se pa tako vse najbolj poistovetiš? Kaj ti je najbližje? Ja, to, kar ima dušo, imajo lahko vse zvrsti na svoj način, ne. Zadnjič smo delali turnejo, en del turneje z alpskim kvintetom po Avstriji, ne. So ljudje rekli, mi prihajamo na vaš koncert, ker delate muziko.
Ker ne robantite, ker ne skačete po mizah, ker ne delate to, kar nekateri bendi tam to mirno naredijo, ne. Ne, vi ste prava glasba in zato imate tudi toliko privržencev. Ime Alpen Oberkreiner je veliko ime v Avstriji, ne. Po drugi strani je moja duša tista, kjer se lahko tudi pevsko fajn izkažem, je gospel sigurno in to z našimi fanti, New Swing kvartetom spet nadaljujemo, sporočam, da bomo delali novi album, ker imamo tudi zdaj novega člana, že nekaj časa, ampak zdaj še nismo začeli peti, ampak bomo zdaj začeli v studiu snemati, glasbo smo že pripravili, tako da do konca leta nekako ne morem še oceniti, kateri mesec bo album zunaj. Potem seveda v solo karieri so pa od primera do primera. In zadnji recimo primer je Ko bi znal, ne? Ker se mi zdi, da je pesem, ki bo ostala za skozi. Sem prepričana. Veliko si sodeloval in nastopil tudi z velikimi imeni, B.B. King, Bobby McFerrin, tudi z Oliverjem Dragojevičem, letos mineva 7 let od njegove smrti. In ti si tudi naredil album Verjemi v ljubezen. Povej mi, kako je Oliver takrat doživel to, ko si ti v bistvu njegov hit prevedel? Ja, mu je bilo zelo všeč. Mu je bila skalo, ne? Ja, zelo všeč. On je tak tudi zelo sproščen človek bil, ne, in ta verzija z slovenskim vložkom je nastala točno 20 let po originalu. 79. smo to delali za Splitski festival. In takrat smo to delali za njegovo ploščo, Oliver 5. In smo snemali v zagrebškem studiu, v Jugotonu, cela ekipa Pepel in kri, jaz sem takrat še malo tudi njim pomagal. In pol takrat je tista varianta nastala, da je rekel Oliver v studiu, ko smo prišli do tega komada. Tle sem jaz že posnel vokale, ampak ta drug moj mi pa ni všeč, ker je toliko visok in imam občutek, da sem se kar matral in mi ne zveni, ne, najboljše. Pol pa meni rekel, bi ti probal mogoče narediti ta drugi glas, ker vem, da si tenor višji od mene in tako sem rekel, lahko probam, ne, zakaj ne. No in ko je stvar uspela, je pol iz tega ratal že uradni duet, ne, tako da. Zdaj po tem času sem pa jaz delal album Premilenium leta 99 in takrat smo imeli pa tudi v Cankarjevem domu en koncert za UNICEF, kjer sva oba nastopala. To je bilo pa v Zagrebu, ne? Ne, v Ljubljani, v Cankarjevem domu. Pa tudi v Zagrebu je bil. Tisti je bilo posebej, ampak tisti dan govorim, ko je bilo pa v Ljubljani, sem pa jaz organiziral studijsko snemanje za to novo verzijo. Tako da je Oliver že dopoldne prišel v studio Metro in tam z mano posnel vse, kar je bilo potrebno, od klavirja do petja in tako naprej. Pol je moral iti na vajo že v Cankarjevem domu, jaz sem dokončal, se mu pol pridružil in pol sva še zvečer že v živo tudi zapela na tak način, ravno tako v Cankarju, ne. In to mi je en lep spomin na obe verziji, novi verziji, ena studijska, druga live, ne, in ta live je tudi obdržana na videoposnetku. Kakšen je bil Oliver, kako se ga spominjaš? Zelo spontan, sproščen, zezator svetovni in začutil je pa v sekundi, kaj kdo dela dobro, kaj ne, to mu je bilo tako jasno. In z mano se je lahko šel tudi jam session, kot se temu reče, da sva si na odru neplanirano še kajkoli zmislila, pa je sam tako pogledal, ja, greva, ne. In je stvar stekla, ne, imamo eno lepo verzijo, ki je ratala spontano kot dodatek iz enega koncerta, ko so odpela Vjeruj v ljubav, ne, bil tako ogromen aplavz, da je prišel nazaj, pa mi je sam rekel, greva to, ja, in sva šla Yesterday. Ne, od Beatlov, in to je taka verzija tudi nastala, ker če bi se dogovarjal, ne bi bilo tako dobro, kot je bila sicer. Skratka, lepi spomini. Ja. Kateri nastop ali pa sodelovanje ti je bil pa tako v bistvu, ti je res ostal v spominu, da bi ga brez pomisleka še enkrat ponovil, če bi ga lahko? Tega je nekaj, kar ne. Vem, da jih je bilo zelo veliko. Ja, ne morem mimo enega nastopa New Swing kvarteta v Ameriki leta 93 na televizijski postaji CBN, Christian Broadcasting Network, ki ga je vodil en možakar, ki je bil v tistem času isto popularen kot Oprah, ne. In so nas gostili, ker smo bili v sklopu naše turneje tam in smo res uspeli narediti tako, da smo na matrico v živo peli v studiu
Se pravi, glasba je bila spuščena iz studia, mi smo pa v živo peli na 4 mikrofone, lepo. In ko so ljudje to slišali, je bil huronski aplavz, ker so imeli tudi publiko v studiu, ne. Človek, ki je vodil to, Ben Kinklov, je mičkeno ostal brez besed takrat, ampak se je znajdel, ker je le verziran govorec, ne. In nas je pol lepo predstavil, povedal, odkot smo in tako naprej. In to je to, ne. In pol pa naslednji dan, ko imaš kakšen drug del, pa si v mestu, je pa nekdo od nas 4 šel po neke travels check na banko. Najprej je bila tam itak velika vrsta, so ljudje disciplinirano čakali. En človek, ali pa je bila celo gospa, je pa to videla, njegov obraz, oddaleč, ki je delala za to kasirno desko, je rekla, pridite malo bliže, ne. Jaz sem vas pa včeraj gledala po televiziji, kaj boste, ne. In tako so ga morali spustiti vsi, ne, in šel naprej. Na kar izvemo, da je bila gledanost tistega večera ena sama, potem so bile pa še ponovitve, tista ena sama je štela okoli 60 milijonov ljudi, ne. Pa si pa predstavljali ta teritorij in to navezanost. In seveda smo tudi mi fajn zapeli takrat, to je bilo še dodatno tisto, kar te dvigne, ne. In take stvari bi ponovil. Verjamem. Zelo podpiraš tudi mlade izvajalce, mlade generacije glasbenikov. Kakšen nasvet bi jim dal vsem tistim, ki so že na tej poti in tudi tistim, ki se šele odločajo? Ja, vse je čisto preprosto. Ostani to, kar si, začrti si eno svojo pot in pet po tej, ne. Vse ne bo vedno fino, ampak vedno boš zmagovalec, če se boš tistega svojega načrta držal, ne. Ne glede zdaj na stil, na način, na karkoli že delaš, ne. Ne se iti nečesa, kar misliš, da lahko, pa pol se izkaže, da ne moreš, ne. To je vedno nevarna stvar, ker nismo vsi isti. En bo imel bolj lahkotno smer, zakaj pa ne, drugi bolj sofisticirano, zakaj pa ne. In tle bo ta raznolikost pripeljala do tega, da bomo imeli ogromen arzenal dobrih, odličnih glasbenikov, pevcev, karkoli, ne. Ima Slovenija veliko talentov? Ja, tisti, ki so Slovenija ima talent, bi odštel, ima pa resnično veliko pravih talentov, ki se v zadnjem času pojavljajo in ne bo jih zmanjkalo, res. Se ni za bati. Ne. Oto, kako pa ti skrbiš za svoj glas? Imaš kakšne dnevne rituale? Ne, nimam jih. Vesel sem, da mi kondicija toliko dobro služi zdaj v tem času, da niti ne razmišljam o nekih posebnih treningih. Edini trening, za katerega sem včasih še vedno malo prelen, je pa to, da bi kaj več pomigal, kaj več pošportal mogoče ali karkoli v tej smeri. Ker vem, da bi mi to še dodatno pomagalo, ampak verjetno se bo treba tudi tega, hočeš nočeš, malo začeti lotevati. Tvoja kariera je res zavidljiva, če se še malo tukaj ustavim. Že pri 12 si v bistvu posnel prve posnetke na Radiu Celje, ne, kot nek album. Pri 15 si že zmagal, ne, si bil že na zmagovalnem, prva slovenska popevka s 30 let skladbo. Ja. Še vedno si, kot si povedal, zelo aktiven z Newswingom, z Alpskim kvartetom. Ampak recimo, če zdaj potegneva črto in pogledava z današnje perspektive, a bi kaj naredil drugače, bi kaj spremenil? Ja. Tako, če res, spomin imaš še zelo, zelo dober, vidim. Če na Zemlji obstajajo paralelni svetovi, ne vem, potem sigurno v kakšnem od teh svetov delam kaj drugače. A ne? In to, kar sem hotel s tem povedati. Ja. Mislim, da ne bi spreminjal ničesar, ampak bi v tej svoji realnosti tako pustil, ker tako je bilo dorečeno, tako je bilo dogovorjeno in mislim, da se tle ne gre vpletati v neke višje sile, ki to itak furajo, ali ti veš, ali pa ne veš. Si duhoven? Sem. Verjameš v kvantno fiziko? Ja, sigurno. To me je tudi pripeljalo do ene teme, o kateri bi rad tudi s tabo spregovoril. Pa ne gre samo za kvantno fiziko, ampak to je en del usmerjenega projekta. Gre za projekt svetlobnih potovanj. To je glasbeni projekt, ki ga pa je zasnovala ena mlada pesnica iz Ptuja, Darja Furek. Ona je naredila eno tako zbirko pesmi,
ki imajo med sabo eno povezavo s temi svetlobnimi potovanji, s temi razmišljanji o tem, kaj smo, kam gremo, kaj bi bilo dobro, da bi bilo, kaj je zdaj tisto, kar še čakamo, da pride. In to je vse skupaj naredila v eno povezavo in kot pesnica je imela tle zelo prost vers, pomeni, dostikrat je bil bolj prozno nastrojen tekst in ker sva mi dva v začetku bila celo soseda, tam, kjer živimo, v Črnučah, ona v 5. štuku, jaz v Pritličju. Sva se dostikrat srečevala in tako naprej, ona ima mucke, jaz imam kužka, ne, pa se tako vidiš, ne. Ja. Pa nič od ničesar, ne, bla, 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 kako smo v redu, gor dol. Je pa velika prijateljica z Tinkaro Kovač. In ko je njej ona predhodno te tekste pokazala, Ja. ona ni vedela, čakaj, je to Kosovela, kdo je to napisal? Oton, Župančič? Prav ne, tudi sem jaz nekaj čarala pa to. Čakaj, je rekla stara, to pa ni, to pa ga ne lomt, ne. To iz tega treba nekaj narediti, treba en projekt narediti. In mi je je naštela že vse tisto, kar se je zdaj že uresničilo med tem. Je rekla, Darja je rekla, jaz si to sploh ne upam pomisliti, da bi kaj takega bilo. No, nakar jaz igram tisto leto nazaj s Tonetom Povšetom, s tem našim organistom, ki sem ti ga prej omenil, v gostilni Rogovilc v Črnučah. To je ena taka stara gostilna, dobra, fajn hrana, vse to. In jo primahata lepega večera, obe dve tja, na pijačo. Darja in pa Tinkara. Tinkara pa ne ve, da jaz že Darjo poznam. In jo predstavi, tako je bila kopica salve smeha, gor dol, jaz rekel, sej, gor dol. Ampak jaz pa nisem vedel, kaj mi bo pa Darja povedala. To je pa povedala, če bi jaz bil pripravljen iti v en tak projekt, da bi njene tekste uglasbil. Tu se je pa začel. Sem rekel, pošlji mi naslednji dan, da to vidim, ne. Nisem rabil uro ali pa dve, kje, pol ure sem ji odgovoril, jaz bom to prevzel, ne. Ker me je zagrabil, ker sem rekel, tukaj je pa taka svoboda kreiranja, da če to ne bi bilo dobro, ne, nismo nič naredili. Potem je imela Darja že idejo o nekaterih izvajalcih, kdo bi kdo pel, ne, kajti projekt je tako narejen, da nas na 9 pesmih tekste, ki ima onda svoje tekste, poje 9 različnih, ena je pa uvodna skladba, ki je pa samo vokaliza. Skratka, da malo tole zdaj skrajšam, začeli smo delati, nekateri so se umaknili, prišli so novi in nastala je zadeva, ki se je danes uradno reče Rapsodija 9, svetlobna potovanja. In ta zadeva je zdaj posneta, pred 2 dnevoma smo naredili zadnji miks, tako da imamo matrico narejeno, čisto sveže, zgleda pa tako, da ko boš poslušal CD, je to ena pesem. Vse so povezane med sabo z enimi ali efekti ali pa glasbeno povezavo in je to, rečemo, 45-minutna skladba, ki gre ven. Seveda so pa vse pesmi posamično zmiksane, tako da funkcionirajo kot samostojne pesmi, že zaradi tega, ker so različni izvajalci, a ne. In nekatere od njih zdaj lahko že na Spotifyjih vidimo pa slišimo pa tako naprej. Ostale bodo sočasno še prišle. A tudi ti kakšno zapoješ? Tudi jaz imam eno, ja. Odpiram se ljubezni. To bo potem, mogoče potem le, ko bi znal, ne, bo naslednji singl. Bravo. Ne? No, Da lahko malo melodije, kako? Da lahko malo referena slišimo. Od teta nove? Ja. Vsak korak, vsak njen gib je samo njen stih. Ko te vidim, se odpre svet barvit, življenje zaživi. Moje telo v celicah drhti in tako naprej. Krasen, Ni močen tekst. krasen. In same take boš srečala na plošči, ne. Super. Tako da, Kdaj to lahko pričakujemo? torej, to bomo pričakovali, druga polovica septembra bo izid, pri Dallasu gre ven, kot CD in kot LP, tudi kot vinilka. Torej, je kar obsežen projekt. Če pa smem še našteti nas, ki se matramo in pojemo gor, smo naslednji, bom šel kar po vrsti, kakor bo na plošči. Eva Černe začne, nadaljuje Teja Leskovšek, ki je mlada pevka, s katero že 1-2 let sodelujem. Za njo nadaljuje Tinkara Kovač, za Tinkaro pridem jaz,
Za mano sem pa naredil skupaj z Matejem Krajncem en duet, ki se bo imenovala The Two Neighbors. In imamo tudi eno skladb kot duet. Potem pridejo naši stari znalci, ponovno se vračajo Čudežna polja. Ja. Potem za njimi je mlada pevka, ki jo bolj poznamo kot back vokalistko v raznih projektih, Sara Lamprečnik. Recimo je pela tudi v tem ciklu oddaj V petek zvečer in tako naprej. Pol za tistim pride pa ena huda rockerska tema iznad okvirjev, ki jo pa proizvajata dva, Matic Nareks pa Klemen Čampar. Klemen je izreden kitarist tudi, res. Tako da je malo ta hard rockerska nota tudi noter. Potem pa šesta dva je pa Samo Kališnik z skupino Čikas, ima en lepo balado in zaključi pa Zala Smolnikar, na kar pa kot dodatek neke vrste bonus tem 10 z rahlim presledkom prije pa zadnja skladba, ki jo pa posnela Darja sama tudi. Ti si si človek, nisi robot. In potem se kompletno s tem komadom cela zadeva zaključi. Bravo. Zelo zanimivo se sliši in verjamem, da bo kar ena uspešnica tole. Saj sem ene dvakrat preposlušal celo stvar. Zna biti kar nekaj uspešnic iz tega cikla, ker smo le različni izvajalci, vsak po svoje kaj interpretira. Mislim, da je... In to 45 minut traja. Ja, seveda, na omrežjih se jih da itak posamično slišati, vsakega zase. Ko bo pa projekt zunaj, bo pa to povezano. Ja. Sicer seveda, ko boš imel CD ali pa ploščo, bojo tisti presledki že narejeni, da si lahko tudi izbereš, da boš eno od teh poslušal. Ne? Ampak bo treba zelo natančno tele PGM-e narediti, da ne bojo kakšni prizvoki not in tako naprej, od prejšnje skladbe, ampak da boš lahko tudi komu rekel, bi pa četrto skladbo poslušal, pa boš dal to. Ne? Besedilo je pa vse v bistvu Darje. Besedilo je pa vse od Darje Furek. Tako. Če greva še malo zasebno, nisi samo glasbenik, čeprav imaš glasbo v vsaki svoji celici, res si neutruden, jaz te res spoštujem, ne moram verjeti, da si tega sposoben. Si tudi soprog in seveda oče dveh krasnih najstnic. Res, ja. Ane in Ele. Tako. A si še jezen na njiju, ker sta toliko na telefonu? Zakaj bi bil pa jezen? Malo te to motim, da sta preveč. Ne bi rekel. Včasih so kakšne zadeve, ki bi jih mogoče lahko malo poreducirale, ne? Ni pa to v nobenem momentu tako grozen, da bi bilo z tega treba cirkus delati. Mami je itak bolj energična za take stvari, kar se tiče, in uredi stvari kar hitro, ne? Tako da je vse prav. Moram pa reči, da kot najstnice ne občutim zaenkrat nekih pubertetnih hudih izpadov pri njima. Imata le ena drugo, sta povezani med sabo in po mojem to kompenzira tisto, da bi bila samo ena, pa da bi se počutila nezaželeno ali kaj drugega, ne vem, karkoli pač najstniki občutijo. Ne? Fino je, ker bosta zdaj tudi šle na tole srednjo šolo, umetniško, ki je v Ljubljani in bosta tudi skupaj, ne? Malo jo tudi film pa televizija zanima, tako da zdaj začneta z letošnjim šolskim letom. Glasba pa tudi. Ju je na začetku bolj, ko sta bile mlajše, 7-8 let sta bile stari, ne, takrat. In sta tudi posnele nekaj posnetkov, ne. Sem videla, Zdaj je to malo, ne bi rekel, utihnilo, malo je na čakanju in jaz sem rekel, če jo bo kdaj spet želja prijela, da nadaljujeta, jaz sem tu, lahko tudi do drug dela, ne glede karkoli že, tako da ne silim nič. Dosti pozno si imel ti njiju, ne? A ima to tudi kakšne svoje prednosti, ki jih vidiš? Kaj pa vem, prednosti, ja. Jih ima, ne? Jih ima, ne. Mi, če vzamem njiju dve, pa mene, mi funkcioniramo kot prijatelji, ne. Jaz nočem biti nek strog foter, pa ne, pa nam govori, to moraš, to ne smeš. Jih pa opozorim, da naj ne kiksata pri določenih zadevah, ki bi se malo lahko maščevalo v življenju, ne, tako da to. Sta pa tako brihtni, da to pred mano itak že dojameta vse. Ja. Recimo, odkril sem pri eni od njiju, pri Eli, začela spontano risati olja, platna, to, velike zamere. Umetnica, čist. Ja, čist, ne. Sem rekel, odkot pa tebi to, prav pojma nimam, jaz kar rišem. In Ana pa tudi, Ana pa bolj, bi rekel,
malo bolj, kako se temu reče, flegmatični tip človeka in malo bolj na easy jemlje, kar pa je tudi na nek način dobro, ne, Ja. za njo, ne. Enkrat si rekel, družina in glasba nista v konfliktu, eno te prizemlji, drugo te dvigne, če imaš oboje, imaš ravnotežje. Še vedno dobro balansiraš to dvoje? Ja, trudim se, sigurno. Mislim pa, da je to res, da ta balans pol Mora ostane, biti. ne, ja. Kaj si pa želita biti one dve, ko odrasteta? Že Po razmišljate pravic- prav v poklicu, recimo? Ker Kakor deklica ju- se malo preodloči, Ja, se mi zdi, kot kakor ju fant, ja. slišim, zaenkrat še ne. V bistvu zdaj bosta videli, kaj bo ta gimnazija prinesla, kaj bo to, v kar zdaj gresta, ne. Ju je veliko stvari že sproti zanimalo, ampak da bi se katera od njih odločala za nekaj, pa se še ni zgodilo, no. Kaj pa počnete, ko ste skupaj? Si vzamete čas zase kot družina? Ja, sigurno, da si ga vzamemo, ampak pri glasbenikih je Glede tako. na to, da si ti skozi v studiu, verjetno. Ja, ne? no pa tudi doma imam en del, ne bom rekel študija, ampak zadev, katere lahko doma postorim, ne. Žena je ravno tako glasbenica, ne, Ja. profesor violine in ima veliko svojega dela tudi tam, kjer uči, in to je v Kranju. Včasih bi lahko bili malo več skrbno, tako bi rekel, pa se zgodi, da nismo, ampak se najdejo momenti, sigurno, ko rečemo, zdaj pa je to, ne. Imate pa glasbo in verjetno tudi velikokrat zapojete skupaj, je tako. A? Nismo taka družina, da bi, gremo se objeti, pa gremo pet skupaj, kako je to lušno. To mora biti spontano. Ja, ja. Če ona dve zapojeta, pa jaz sigurno prisluhnem, pa stopim, tako imaš, kaj poslušaš, ne? Kaj je to za ena muzika? Bolj take stvari so zaenkrat. Kaj pa poslušate, kaj tako slišite iz sobe, mogoče, Ja, če se kaj veliko sliši? teh mladih imen, ki so zdaj na svetovnih lestvicah, ne? Predvsem ženskih vokalov, katere še jaz niti kaj dosti dobro ne poznam. Oni dve sta tu že naprej za ne vem koliko časa. Seveda mami je že po strokovni plati, pa to majčkeno bolj klasično usmerjena, čeprav tudi sama trdi, da včasih ji gre ta klasika na jetra, ki se treba podrejati temu in onemu, pa tudi rada kaj svojega, čisto svojega posluša, ne. Ja, tako To je kot to. si najstniki. Oto, kako pa skrbiš za zdravje? Vemo, da si imel 3 leta nazaj infarkt. Koliko si se ustrašil? In... Ja, nisem se nič ustrašil, ker nisem vedel, da bo do tega prišlo, jaz sem padel skup, ne. Ja. Sem odšel za In na nekaj časa, srečo pa se je šel dobro nazaj. končalo. Jaz sem že takrat, ko sem se zbudil, sem rekel, jaz sem okej, za vse tiste, ki so bili okoli mene, ne. Sem jim kar hotel vliti, da naj se nič ne bojijo, jaz sem se že zbudil, ne. Pol ostalo je medicina naredila svoje, v Mariboru na UKC, v Ljubljani na UKC, potem so me zrihtali. Tako da zdaj za finale sem izvedel še eno ablacijo srca, to je en novejši postopek, vsaj tako pravijo, kjer ti počistijo v srce tistih živčnih končičev, ki ti povzročajo aritmije, ne. Oziroma čistijo ne morejo, po mojem, zbrisati, ampak resnično veliko, da je zdaj srce umirjeno, da ima eno svoje bitje, ne. In s tem, ko se je umiril, sem po malem spet začel kondicijo nabirati za petje, ker takoj ne moreš biti tako power, ne, kot bi moral biti, ampak mine par mesecev in pol od nastopa do nastopa, ko že poješ, začutiš, tle pa zdaj že lahko kaj več pokažem, tle pa si lahko več upam narediti in pol greš počasi gor nazaj, ne. Kaj pa tako recimo, a si kaj bolj aktiven, več hodiš, bolj se zdravo prehranjuješ, kako skrbiš zdaj v bistvu za zdravje, ki je toliko Ja, bolj jaz pomembno, tisto, kar rad jem od prej, še vedno rad jem tudi zdaj, ne. Včasih, ja, ker se te energije v tebi pretakajo, pa se to popravlja, ne, lahko so kakšne male anomalije pri hoji, ne, pa me včasih kakšna od strani, ponavadi je desna, malo bolj občutljiva in me tudi kaj zaboli pri hoji, ne. Pri levi pa ne, tako da to včasih se bolj vidi, včasih pa nič. Tako da tukaj ne morem ničesar kriviti, zdaj, da bi rekel, a je to Bog, a je to Išijas, a je to kaj tretjega. Mislim pa, da ni nič od tega, ampak sam, da se mora to še zbalansirati. Na odru se pa dobro počutiš. Na odru je pa v redu. Tako. Oder je pa tvoj dom, tvoja duša. A si tudi kaj vraževeren?
Ne preveč. Glede na to pa, da sem ravno tudi preko parih ljudi spoznal par takih življenjskih resnic, ki niso ravno tiste straight, ampak so tudi malo alter in tako naprej. In vidim, da stvar špila, da gre skozi, ne. In ja, imam veliko tega v sebi, ker se mi zdi, v kar verjamem zdaj. A verjameš, mi je že dobro. niso da ni vse naključje, ne? Tega sploh ni. Ne? Sploh ni. Tega Vse je z sploh ni. namenom. Ja, je Vse se narejeno, zgodi z ja. namenom. Ja, Verjameš v to. sigurno. Prihodnje leto, kot sva že omenila, ne, praznuješ Ja. Okroglo. jubilej, ja, 70, ko boš imel 4. tako. januarja. Ja. A pripravljaš kaj spektakularnega? Vemo zdaj, da zdaj te projekti, ko si že omenil, To kaj vse itak, te čaka. že ampak letošnje pa za recimo eno naslednje leto, praznovanje najprej, eno veliko Ne praznovanje. vem zdaj o tem nič kaj dosti povedati, vem pa o projektih, ki jih veliko pripravljamo za naslednje leto, ne. Koncerti, ne vem, imel bom svojo poletno noč recimo, kot avtor, Aha. drugo leto, ne. A boš napisal tudi kakšno pesem, tako kot jo ima Frank Sinatra, My Way, a veš? Nikoli se ne ve, kaj lahko rad, ampak ta poletna noč je posvečena, saj veš, to delajo tako, da drugi izvajalci pojejo tvoje pesmi, ne. To je zdaj že Zelo dobro. Imamo pa v planu z agencijo GIG, s katero delam, mogoče pripraviti za konec leta 26 en trojček, se pravi 3 dni gostiti ljudi v Cankarjevem domu in bi želel razporediti na 3 tipe. Na solo, na New Swing in pa na Alpski kvintet. Tako da bi vsak bil v enem svojem večeru in da se to org pripravi in neko praznovanje moje 70-ke, recimo pri Alpskem se bo pa avtomatsko zgodilo tudi to, da bo imeli pa drugo leto 60 let obstoja benda. Tako da to dvoje kar fajn gre skup, ne. To bomo pripravili, verjetno bo še kaj se zdaj zgodilo vmes, kar ne morem komentirati. O, to ti sploh kdaj počivaš? Oja, zdaj si prvoščim tudi kakšen popoldne zdaj. Ja, treba. Res si, neverjeten si, jaz te noro občudujem, koliko zmoreš. Ti bo živel še 50 let, zagotovo. Ja, če bo Dalaj Lama ne povedal še 40, ne? Zdaj No, ne vem, pri teh zadevah, ki jih zdaj delajo znanstveniki gor, dol se trudijo spraviti. Ja, pa je, da je človeški organizem je zaenkrat natempiran na 160, ne, max. Naj bi bilo, Predstavljam če si, si zelo zdrav, če pol res se ravnaš po določenih, ne vem, zakonih, pol to. Pa bi si želel živeti toliko časa, iskreno? Ne bi rekel, da. Ne bi rekel, da. Mislim, da nihče od nas. Politika te pa nič več ne zanima, ne? Nič, to pa tudi prej meni, pa so me že tunkali v marsikaj, na levo stran, na desno stran, na srednjo stran. Ja. Ne vem, jaz sem samo za določene, bi rekel, sfere takrat naredil tisto, kar so od mene pričakovali, kakšno dobro glasbo, ki je mogoče takrat v določenem momentu jim tudi bila v pomoč. Kaj več pa od tega jaz nikoli nisem pričakoval, ker politika je tako, ne, ko te rabijo, so prijazni, čim si naredil svojo obrnejo hrbet in je stvar gotova, ne. Ja. Za rojstni dan, ne, kaj bi bilo popolno darilo zate? Ojoj, popolnega darila v bistvu ni, vsako iskreno voščilo, objemček, tako gor, ne vem, meni je to fino, no. Ne pa da ti en prinese 7-metrsko torto, pa ena punca ven skoči, to, ne vem, se mi ne zdi. A so ti to že kdaj naredili? Hvala Bogu, ne. Okay. A si lahko predstavljaš, da bi živel brez glasbe? Ja, v kakšni drugi realnosti mogoče, v tej pa ne. V tej pa ne. Ja. Tako si skreiral in To je tako to. je. S tem bom tudi odšel. Ja. Bi za konec imela še ene par takih vprašanj, malo Kar. globokih, malo hitrih, malo življenjskih. Recimo, Ja, bi ga bom vedel z moral. glave. Ne? Vicev ne bi pravil v tej oddaji, ampak jih imam pa mnogo na zalogi, eni so mastni, drugi manj, tretji. Tako da to rajš pustiva za drugo priložnost. Okay. Kaj ti vedno privabi solze v oči? Dobra muzika, sigurno. Pa tudi en kakšen res dogodek, ki ga gledaš iskreno, iz glasbenih krogov,
ki si jih imel zelo rad. Jaz nikoli nisem prebolel smrti Jožeta Privška. In tle je še vedno nekaj noter, ki ne morem mimo tega, ne. Ne vem, pol pa ne nazadnje, res se mi je zgodilo to, ker sem pred 2 dnevoma poslušal Matrico Rapsodije, ki bo zdaj šla ven, ne, so se mi tudi solze ulile na koncu. Tako, mislim, so momenti, ki se nekaj začuti in daš ven. Daš ven. Česa ljudje, ki mislijo, da te poznajo, o tebi sploh ne vejo? Veliko stvari, pa tudi dobro, da ne vejo. Sem tudi malo skrivnostne narave in rad imam tudi kaj zase. Moraš imeti, ne? Ja. Kaj te pa najbolj prizadene? Po mojem nisem edini, ampak mnoge od nas, vključno z mano, kakšna krivica, ki je taka huda, te pa le prizadene, ne. Nazadnje? No comment. Se bojiš minljivosti? Ne, sploh ne. Uživaš v tej igri življenja, tako kot si rekel. Ko bom mim, bom mim. Ja. To je to. Najlepši spomin in kraj, kjer si bil? Ja. Tako na hitro. Na hitro. Cerkev v Ameriki leta 93, ki nas je 6000 ljudi gledali, taka velika cerkev, katedrala, kjer smo nastopali skupaj s polovico Elvisovega benda, ki je takrat tudi igral. In z enim velikim mešanim pevskim zborom, črnih in belih, in to je bilo nepozabno. Kakšna izkušnja je bila tvoja prva ljubezen? Prva. Prva? Čist prva. Prva je bila v osnovni šoli. Takrat je bila ena punca, seveda, lušna in tako naprej, ki sva se spremljala kar enih par let, prvih par razredov, ne, ker veliko nas je takrat skupaj šlo naprej. In pol v enem tistem obdobju je zaradi nje pač ratala ena pesem, ki jo danes poznamo pod imenom Vse je lepše, ker te ljubim. Jaz sem jo napisal že takrat. Pa nikoli jo nisem dal ven, ne, dokler nisem začel delati z radijskim orkestrom, takrat z Jožetom. In po tisti zmagi od slovenske popevke je minilo mogoče 2-3 meseca, so pa delali eno radijsko oddajo z tudi novimi skladbami, in so rabili eno novo. In potem rekel, jaz nekaj imam, no pa je rekel Mario Rijavec, takrat je bil moj mentor, rekel, dej bomo to dali Jožetu aranžirati, pa en lep tekst bomo dali narediti, no pa smo to naredili, ne, in je ta pesem takrat 71 ravno tako prišla ven. Neverjeten spomin imaš ti. Tako, res vse se spomniš v detajle. Ja, glasbenih stvari tukaj mi kar dela mozak, ja, bi rekel, kar Bravo, še res. zaenkrat, ja. Kaj je bil najboljši nasvet, ki si ga kdajkoli dobil? To je ta od Pola, ki je rekel, delaj tako, kot je. Mislim, jaz vem, da ti dobro delaš, tudi moje stvari, katere si naredil, so dobro narejene. Nikoli me ne sprašuje, a smeš kaj mojega narediti ali ne naredi, prav, ne. Tako, Ja. kaj pa najslabši recimo? Kaj misliš to? Najslabši nasvet, ki si ga dobil? Zaenkrat ga še nisem, čakam. Imaš tudi sam svoj moto ali prav tak? Kaj bi rekel, moto? To sem že tokrat ponovil skozi mnoge stavke, ne. Tisto, kar delaš, delaj pošteno. Ja, to, kar je v bistvu to, kar je ja, to, v redu. ja. Če bi po tvojem življenju posneli film, kako bi mu dal naslov? Ne vem, enostavno. Tako, najprej, kaj ti pade? Joj, tle sme pa najdla zdaj. Film o meni, ne vem. Ponovad so take stvari zelo simple, ne. Lahko bi bil Oto. To je to. Oto. Ja. Mogoče pa Najboljše. res. Se vse pove. Ja. Če bi bil jutri, recimo, zadnji dan v tvojem življenju, kako bi ga preživel? Ja, kot vsakega od teh. Pa bi šel pa v Nemčijo, pravijo. Sem te pozabila še kaj vprašati, pa bi si želel povedati vsem poslušalcem, gledalcem. Veliko smo slišali o tvojih projektih, pa vendar. Želim si, da bi tale jubilejni let, ko bo drugo leto, zanimiv za vse, ki bodo z mano v kontaktu, ki bomo kaj delali skupaj. Želim si dobrega sodelovanja še z Darjo, tudi naprej, ker imava veliko načrtov, razen Rapsodije. In ne vem, pa bo leto naokoli, se reče. 1, 2, 3. Gre hiter čas, a ne? A ne da?
Joj. Ja. Oto, najlepša hvala, da si prišel k meni v Green Hvala Room. tebi. Želim ti seveda še veliko lepih skladb, veliko hitov in veliko zdravja. Enako tudi tebi, vsem, ki bojo tole gledali, gledajte čim večkrat, se bo vedno isto, ne? Tako v glavnem, imejte se lepo vsi. Srečno. Hvala, Oto. To je bil Green Room z Otom Pestnerjem. Hvala za pozornost in lepo poletje vam želim.